Zgolj primer prerazporeditve sredstev. Načrtovali so 14 tisočakov za podporo čebelarskemu prazniku, ki ga zaradi koronavirusa niso izvedli. Seveda smo ta sredstva črtali, prerazporedili za druge potrebe. Nekaj več dajemo tudi za investicijsko vzdrževanje cest, za osnovno šolstvo. Tudi tukaj so situacije, korona situacija je povzročila dodatne prevoze in kakšne druge stroške. Ker je vrtec lani pridelal 27 tisoč evrov izgube, ki so jo pokrivali z rezervami šole, so svetniki na tokratni seji zvišali cene. Ne povem, da so se cene nazadnje podražile leta 2017, torej kar 3 leta, in da je naš vrtec tudi zdaj z novimi cenami v bistvu še vedno med najcenejšimi vrtci v regiji. Materialni stroški se višajo, cene naraščajo, mi skušamo kontinuiteto kvalitete zagotoviti otrokom in zato smo ponovno prišli s predlogom za zvišanje cen vrtca Gombek. Za koliko torej? Kot dodaja, bodo starši v povprečju odšteli 2 evra in 10 centov več na položnico. Glede vpisa v septembru pa? Vse otroke smo sprejeli do sedaj, na čakalni listi so samo tisti, ki ne ustrezajo, ki še ne dopolnjujejo starosti, tako da smo zelo zadovoljni s tem. Soočajo se sicer s prostorsko stisko, ki pa je še ne bodo mogli omiliti. Zato bodo zdajšnje prostore naredili čim bolj prijazne otrokom, podarja Koščakova.